Po skladbi pa kaj so z novim materialom oziroma singlom na radijskih valovih Edenon, Mihael je z mano. Zdravo. Lepo zdravo, zdravo. Četverica ne miruje, kot je slišati, pridno ustvarjate. Ja, tako je. Dej, situacija je pač taka, ko vsi vemo, precej čudna, ampak po drugi strani nam pa da to nekoliko več časa. Ti se mi zdi, da je, mogoče, da je bilo pametno, da se ga čim bolje izkoristi in tako je v bistvu že v času prve karantene bi se začel nastajati nov album, ki je v bistvu do danes že pripravljen in tako rekoč tudi že v celoti posnet in bo izšel konec januarja. Če še razkriješ, kaj ste potem pripravili na albumu? Ja, na albumu bo 9 popolnoma novih pesmi. Kot sem rekel, pesmi so popolnoma nove, vse so pravzaprav nastale ravno v tem času, se pravi od marca dalje. Nekaj zasnov sem jaz sicer kot glavni avtor imel že prej, ampak večina je pa nastalo v tem času. V tem času so nastali tudi vsi demo posnetki in zdaj v bistvu se nekaj pesmi je že v postprodukciji, nekaj pa se jih v bistvu še snema, tako da proces teče naprej. Bo kaj sporednic s prejšnjim albumom Oko v črte ali ste zvok zasnovali popolnoma? Ja, zvok bo v bistvu precej nov. Stvar je v bistvu v tem, da se je tudi v tem času popolnoma prenovila ekipa Edenona in ravno zaradi tega, zaradi te želje po ustvarjanju nekega novega pristopa, nekega novega zvoka, tako da bo ta novi album precej drugačen od tistih dveh prejšnjih, seveda z nekaterimi vzporednicami, se pravi predvsem pri avtorskem pristopu, se pravi pri samem pisanju skladb. Kot sem rekel, ekipa je popolnoma nova, tako so se mi v bistvu v bendu pridružili Mladen Kalinič na električni kitari, Dušan Knežević na bas kitari in pa na bobnih klaviaturah in pa vseh elektronskih zadevah Mitja Ritlop. Album sedaj najavljate s skladbo Monokrom. Tako je. To je drugi singel iz te nove plošče, prvi, ko si že omenil, bil pa kaj, ki smo ga izdali sredi poletja. Zdaj je prišel nekoliko, če lahko tako rečem, nekoliko prši komad ven, to je Monokrom. Je pa načrtoval, da se bo do izdaje plošče izdal še tretji singel, kateri pa bomo popovedali malo kasneje. Če pogledamo še pa na YouTube, pa vidimo, da ima skladba tudi video podobo. Tako je. Za video je bilo nekoliko problematično, saj so se za te zadeve v državi začele takrat ravno poslabševati, tako da smo ujeli v bistvu še ta zadnji vlak, da smo ta video spot posneli, saj je v bistvu naš snemalec prišel tako rekoč iz drugega konca Slovenije in smo, kot sem rekel, ravno še ujeli ta vlak, ko je bilo što mogoče, da on pride sem. Bomo pa sedaj še pesem poslali tudi v radijski eter, zato Mihael, beseda je tvoja. Tako je, upam, da bodo živali ob skladbi Monokrom. Gre za nekoliko bolj trd rockerski komad z pridihom elektronike. Stvar je pa pravzaprav dokaj preprosta. Gre za to, da dan današnji, čeprav je svet in odnosi med ljudmi, da so doskrat v bistvu nekako se izražajo skozi različen jaz, različne odtenke, vendar nažalost ljudi drug drugega med sabo doskrat gledamo precej enobarvno, precej enolično, enoplastno, torej Monokrom. Lep pozdrav, smo skupina Edenon in poslušate Radio Aktivno. Živiva v svetu ogledala, v sobi polni plašnih senc. Zaprem ga v tisoč za obljub. Tišina polna živih slik, daljavke riščeva dotik. Za vsak premik neba iz usti kradem tihi
naprem ga tisoc za obil. Крадем тихи дих, запрем гал тисоч, запрем гал тисоч.